Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni z Velenjske rdeče dvorane. Čakamo na začetek preložene tekme 17. kola letošnjega državnega prvenstva. Obračun Gorenja in Ljubljane je obračun, v katerem je vloga favorita popolnoma jasna. Velenjčani so trenutno na prvenstveni lestvici s 33 točkami in seveda z dvema tekmama manj od trebanjskega Trima na drugem mestu. Ekipa Ljubljane pa je na 13. mestu, po 20 nastopih so Ljubljančani zbrali samo 6 točk. Danes se začne tudi, oziroma se je že začelo tudi tekmovanje v končnici za slovenski pokal. Kot veste, med najboljšimi štiri, Koper, Trimo, Krka in Slovengradec, torej ni prvih favoritov, ni Velenjčanov, ni Celjanov. In seveda bo zelo zanimivo, kako se bo razpletel v jutrišnji veliki finale. Prva tekma današnjega pokala je obračun med Koprom in Trimom. Ob 17.30 se je začel ta obračun, trenutni izid pa je po dobrih 20 minutah igre 12-10 za Trimo, ki je gostitelj tega tekmovanja. Ob 20. uri še Krka Slovengradec, jutri pa končno obračuna za tretje in prvo mesto, prva tekma ob 14.30, druga pa 17.30. Ko gre za obračune med Ljubljano in Gorenjem, v letošnji sezoni že obračun v Ljubljani, 43-28 je bil izid v korist Velenjčanov, ki so na dobri poti, da spet osvojijo naslov državnih prvakov, kajti z dvema tekmama manj imajo 3 točke manj od Trima in enako število točk kot Celjani, ki pa imajo tako kot Dolenci 21 nastopov. Če bi šlo vse po napovedih, potem bi po današnji tekmi in pa po zaostali tekmi z Dobovo, ki bo 3. maja, bi Velenjčani prevzeli vodstvo s točko prednosti pred Trebnjem in pa pred Celjani in seveda na ta način tudi napovedali boj za državni naslov, vendar pot ne bo lahka. Predstavitev ljubljanskih rokometašev na 20 tekmah so 3-krat zmagali in sicer 2-krat doma proti Slovanu in proti Dobovi in 1-krat v gosteh proti Dobovi in kar 17-krat izgubili. Četa, ki jo vodi nekdanji igralec Kodeljevega in Slovana, Roman Šimon, je pač preprosto za to konkurenco nekonkurenčna in seveda težko je verjeti, da bi se Ljubljančani v zadnjih 5 nastopih vrnili na mesta, ki omogočajo nadaljevanje nastopa med prvoligaši. Zdaj uradni napovedovalec predstavlja igralce Gorenja, vratari so Skok, Verboten in Taletovič, potem pa Haselič, Pip, Velič, Maričič, Drobež, Tatar, Sokolič, Verdinek, Šiško, Jezernik, Jovičič, Predovič in Hriberšek. Torej ni poškodovanega krožnega napadalca Tajnika. In namesto njega je Zoran Jovič, ki je zelo, zelo previden v napovedih za končni vrstni red letošnjega državnega prvenstva, se odločil za 3. vratarja Verbotna. Sodnika tekme sta Mihael Murčehajič in David Kastelic. Dolžan pa sem se seveda tudi 16-tirico Ljubljančanov, Logar in Mlakar sta vratarja, potem pa Vit Lukman, Vrbinc, Novak, Brulec, Nosar, Novakivič, Kamenicki, Jure Lukman, Pernovšek, Gombač, Tomšič in Ključanin. V taboru Ljubljančanov se zavedajo, kdo je danes favorit, vendar po besedah nekaterih igralcev, s katerimi sem govoril pred tekmo, se ne bodo predali, skušali bodo pokazati,
da zaslužijo več kot samo 6 točk v letošnjem državnem prvenstvu. Seveda vse razen zmaga Gorenja pa bi bilo veliko, veliko presenečenje. Letos smo nekaj presenečen v državnem prvenstvu že videli, tudi najmočnejše ekipe, tu mislim na Gorenje, Trimo in Celje, so imeli kar nekaj težav. No, nekateri so se zvlekli, nekateri ne. Trebanjci imajo 2 poraze, Celjani imajo celo 4 poraze na 21 tekmah. Velenjčani pa so izgubili samo tekmo proti Celju in sicer v prvem delu letošnjega državnega prvenstva, ko so v dvorani Zlatorog izgubili z 29 proti 27. Gostje iz Ljubljane bodo igrali v belih majicah in modrih hlačkah, domači pa v rumenih majicah in črnih hlačkah. Seveda je v ekipi Gorenja opaziti, da klop ni ravno dolga. Zanimiv bo tudi prestopni rok. Poznamo že nekaj napovedi. Iz Velenja naj bi odšli Haselič, pa Šiško in Predovič. Matanovič pa je okrepitev. Zaenkrat pa mislim, da se direktor Roman Pungartnik pogovarja še z nekaterimi igralci. Prvi napad za domače in sicer Vrtinek, ki je prav tako napovedal slovo, vendar bo končal s kariero, saj prvo ligaško, številko 25, danes ne bi krilo, potem pa Sokolič, Jovičič, Pip, Haselič, na položaju krožnega napadalca je Drobež, v vratih pa je letos res razpoloženi Matevž Skok. Ja, Velenjčani se lahko pohvalijo z dvema odličnima vratarjema. Ko ne gre skoku, pa je tu seveda tudi kapetan Taletovič. Podaja proti Drobežu, prekršek med njim za 9 metrovko. Jovičič. Ja, fantje so si obljubili, da ne bodo pocenjevali nasprotnika iz Ljubljane. Zdaj še nova priložnost, pa prekršek in prva 7 metrovka. Po vratih pri Ljubljančanih je številko 16, a ne Mlakar. 7 metrov pa bo poizkusil Sokolič, njegov 40. poizkus v letošnjem prvenstvu. 32-krat je doslej že zadel. Velenjčani, ko gre za uspešnost pri 7 metrih, 74,8. Ta žoga le čez črto, vodstvo domačih 1-0. Sokolič pa prvi strelec na današnji tekmi. No, naj nadaljujem misel. 67 metrov do današnje tekme, 45-krat so bili Velenjčani uspešni, ali drugače povedano, njihova uspešnost 74,8%. Napad za goste. Kamenecki številko 24, številko 23 je Makivič, Novak, lepa akcija, prekršek in tudi izključitev Pipa. Lepo je do zaključnega strela prišel Jaka Kamenecki, danes 21-tič v letošnjem državnem prvenstvu, dosegel pa je 36 zadetkov. Kamenecki bo sam izvajal najstrožjo kazen, tudi zanj prvi zadetek, 2 zadetka, oba 7 metrov, izid torej 1-1. Vrata domačih so prazna. Sokolič, Jovičič, Verdinek, v igro je vstopil pri Velenjčanih številko 13, Tarik Velič, Jovičič, lepo je preigraval Jovičič, Gorenje vodi 2-1, Jovičič pa je dosegel svoj 69. zadetek v prvenstvu. Poizkusil je Makivič, prekršek nad njim.
Kamenický, na desni strani je Novak, številko 9. Krožni napadalec je Lannosen, lepa podaja in zadetek, luknja v obrambi Gorenja. Izid je izenačen na 2. Nosanov 10. zadetek v letošnjem prvenstvu. Sokolič, Jovičić, Verdinek, Velić, Haselić, Jovičić, Velić, Jovičić, Velić, lepo, vendar brani Mlakar, njegova prva obramba, Novak, Kamenický, ali je to priložnost? Ne, pravočasno obrambi Verdinek. A zdaj ni bilo dovolj korajže, da bi zaključil Kamenický, pa potem prekršek nad Nosanom. Kakih 150-200 gledalcev na tribunah v rdeči dvorani. Desetica je Brulec, Novak, opa, Velić je napravil prekršek za izključitev, vendar očitna višinska razlika med tema dvema igralcema in to bo druga izključitev pri Gorenju. Pipo je potekla kazen, pa zdaj spet Velenčani z igralcem manj. Ljubljana napada za prvo vodstvo na današnji tekmi. Nosan, Novak, Kamenický, Novak. Ni še dvignenih rok, sotnikov Motehajiča in Kastelica, no zdaj sta dvignila roki. Lepo do žoge Drobeč in proti napad Haseliča. Haselič pa lepo zadetek Šiška. Vodstvo domačih, 3-2, Velenčani so torej prišli do žoge, v obrambi z igralcem manj, še minuta in 5 sekund kazni za izključenega Velića. Obramba skoka. Pa zapravlja napad domačih. Novak, lepo je do zaključnega strela prišel Novak, novo izenačenje. Najboljši strelec pri Ljubljančanih je Jaklič, ki pa danes ne igra. Sicer pa skupinica odličnih strelcev. Tam med 30 in 40 zadetki, tudi Kamnikarja ni, recimo Makivič 38 golov. Malo piruete, prvine iz umetnostnega drsanja za Pipa. Velenčani z vsemi igralci, Pip in tole bo nova 7 metrovka za domače. Spet bo poskusil Sokolič, prvič je zadev. 8. minuta v prvem polčasu, 3-3. V vratih ostaja Ane Mlakar. Sokolič in Mlakar. Zdivo Sokolič, 4-3. Najbrž lahko pričakujemo bolj mirno igro Ljubljančanov v napadu. Kamenický je organizator, pa Makivič, dober blok Drobeža,
pa tam pip. Ja, zdaj so Novaka, ki strelja z levo roko, potisnili v položaj, da ni mogel zaključiti. Aktivno je napadel Makivič. Novak, dolg napad gostov in močno, natančno Makivič njegov prvi današnji gol. Znova izenačenje 4-4. Jovičič. Lepo Jovičič in Šiško. Drugi gol Šiška. Novak. Makivič. Lepo držal je Verdinek. Vendar tam sodnik kaže, da je Verdinek prestopil. Žoga za goste. Zdaj se so glasili tudi šaleški graščaki, navijači Velenja, oziroma iz Velenja, Novak, Kamenicki. Kamenicki je poskusil obramba skoka, dve zaporedni obrambi, skok je pri treh obrambah. Žoga se je malce skrila, zato je ura zastavljena, teče 10 minute v prvem polčasu. Domači imajo napad za vodstvo z dvema goloma prednosti. Pip, Jovičič, Sokolič. Sokolič. Prekršek pred strelom, nov napad za Gorenje. Pip. Jovičič, Pip. Sokolič. Sokolič je videl luknjo in zadel. Tretji zadetek Sokoliča, prvič je Sokolič zadel iz igre in prvič Velenčanje v vodstvu z dvema golova prednosti. Spretni Jaka Kamenicki, ne preveč za rokometaše visok, vendar izredno hiter. Makivič. Makivič, pred njim je bil Drobež, pa Novak. Makivič, Kamenicki. Spet dvigeni roki sodnikov, še na obramba skoka, četrta. Sam je Haselič. Pod duh je bil sam Haselič in 7-4 v 12. minuti, torej vodstvo domačih plus 3. Zdaj se bo najbrž začela razlika nabirati v korist Velenčanov. Jovičič je rekel, da ni tekme, ki bi jo lahko Gorenje dobilo s polovico moči. Požrtovalno Drobež. Slovenski reprezentant Drobež. Zdaj lepa, hitra akcija Haselič. Drugi gol Haseliča, 8-4. Plus 4, najvišje vodstvo. Menjava pri Ljubljančanih. Jure Lukman, številko 25, prvič danes na igralni površini, pa tudi Lun Ključan, številko 99. Velenčani so v domači dvorani izgubili točko in sicer s Trimom, izid je bil 26-26, današnji 10. nastop, doslej pa 8 zmag, v gosteh pa 7 zmag, en sam poraz, ki sem ga že prej omenil proti Celjanom in pa dvakrat neodločen s Slovenjgradcem in Ormožem, obakrat je bilo po 25-25. A
kar veliko težav imajo Ljubljančani z igro na postavljeno velenjsko brambo. Soko 4, delni zid 5-0, pa zdaj je zadetek Novaka 9-5. Sam je Verdinek, tam vratnica in prečka rešujeta Ljubljančane. Mislim, da so bili koraki, vendar sodnika Kastelic in Močehajič nista piskala. Začela pa se je 14 minut v prvem polčasu. Šiško lepo za Verdineka in obramba Mlakarja. Druga obramba Mlakarja ostaja pri 9-5. Jure Lukman pa Novak ter Ključanin je zunanja vrsta pri Ljubljani. Pa zdaj obramba 5-1 pri Velenjčani. Tisti na položaju enice je Vrtinek. Nam prekršek, sicer dobra zamisel, vendar žoga ni prišla do Ključanina. Novak, Ključanin. Lukman. Lepo je zadel Novak. Njegov tretji gol, izid pa 9-6. Zdaj dva zaporedna zadetka Ljubljančana. Prednost plus 5 se je stopila na plus 3. Vrtinek je na položaju levega krila zamenjal Goti Maričič. Lepo močni drobež. Njegov prvi današnji zadetek, izid pa 10-6. Novak. Podajo prazen prostor, vendar ni bilo pravega Ljubljančana, zdaj Maričič. Maričič 11-6. In minuta odmora na zahtevo gostujočega trenerja Romana Šimona. Sedem strelcev pri Velenjčanih, kar kaže na širino, vendar samo te prve ekipe. Rekel sem, Velenjčani nimajo prav dolge klopi. Seveda direktor Pungartnik pa Zoran Jovičič pogledujeta po raznih klubih, ki bi ponašla pravega igralca za Velenjčane. Seveda bodo okrepitve potrebne, če bodo Velenjčani igrali med tistimi, ki igrajo v Ligi prvakov, seveda ne v skupinskem delu. Vprašanje pa je, ali bo Slovenija dobila sploh prostor med najboljšimi evropskimi ekipami. Zaenkrat najboljši strelec pri domačih Sokolič, dvakrat je zadel 7 metrov, enkrat iz igre. Pri gostih pa je 3 gole dosegel Novak, vse iz igre. Smo že v drugi polovici prvega polčasa, torej 5 golov prednosti za domače. Napad Ljubljančanov, Novak. Jure Lukman in Ključanin. Lukman, Ključanin. Žoga ne pride na krilni položaj, zdaj je do nje prišel Brulec pa prekršek za 9 metrov.
pip močno, vendar krepko čez vrata, ostaja pri 11-6. Lepo nakazana kombinacija, na položaju krožene kvadalce je bil Vit Lukman, prekošek z njim in 9 metrovka. Novak. Učenin. Lepo do zaključnega strela Ljubljančani, poskusil je Lukman, vendar peta obramba skoka. Šiško. Ja, Šiško odhaja v prihodnji sezoni v Vislo iz Klocka. O polčasu v Trebnjem na prvi tekmi, polfinala, vodstvo 3:3, 17:14. Še ena obramba Mlakarja, njegova tretja obramba. Mislim, da je tam Brulec prestopil, Novak in četrti gol Novaka. 11:7. 18. minuta v prvem polčasu v Velenju, na zaostali tekmi, oziroma preloženi tekmi 17. kola prve lige. Gorenje 11, Ljubljana 7. Pip. Sokolič. Pip. Lepo se je tam na črti odkril Predovič, njegov prvi gol, 12:7, vendar sjajna asistenca. A prekršek Maričiča. Tudi Predovič po koncu te sezone odhaja iz Velenja. Zdaj je priložno za Tomšiča, izkušenega igralca pri Ljubljani. Zadel je Jure Lukman, njegov prvi gol, 12:8. Dobri 10 minut je do konca prvega polčasa. To tam se oglasijo tudi navijači. Seveda so to pristaši velenjskega prvoligaša, ki igra danes 31 tekmo v sezoni. Predovič je enkrat, 13:8. Drugi zadetek Branka Predoviča, ki je dozorel kot igralec prav v Velenju, prišel je kot tinejdžer. Zdaj pa lahko mirno rečem, da gre za zelo kakovostnega krožnega napadalca. Tomšič napada za goste, pa premočna podaja za Brulca, žoga za skoka. Napad za vodstvo Velenčanov s 6 goli prednosti. To bi bilo doslej največ prednosti za domače. Jovičič, Sokolič, Pip. Ja, veliko breme nosijo te tri igralci. Zdaj je zgrešil Jovičič. Ostaja pri +5. Prekršek v napadu. Ključanin je bil tisti, ki je napravil prekršek v napadu in znova poizkus Velenčanov, da pridejo na +6. Sokolič, Jovičič, Pip. Pip.
Sokolič, Pip, Jovičič. Jovičič je ena na ena, vedno nevarno, zdaj Pip. A tokrat je poskusil malce drugače. In plus 6 za Velenčane. Prvič na današnji tekmi, prehitri so bili zdaj sredine gostje. 22. minuta v prvem polčasu. Tomšič. Lukman, Tomšič. Ključanin. Lepo do zaključnega strela Lukman, njegov drugi današnji gol. 14-9. Pip, vratnica, vendar prekršek. Uglasila sta se Močehajič in Kastelic, dosodila 7 metrovko. Tretja 7 metrovka za domače v tem prvem polčasu. Zdaj je ura zaustavljena. 7 minut in 58 sekund je do konca prvega polčasa. Tretjič bo 7 metrov poizkusil Sokolič. Danes je Sokolič. Po moje oceni eden najboljših na položaju levega krila, oziroma desnega, ne levega krila, ja. Vendar igralec, ki igra tudi na organizatorski vlogi. Ni zaključnih strelov, skrilnih položajev pri Ljubljani. Prekršek za 9 metrov, ko poizkusil je Jure Lukman. Lukman, dober blok, nov napad za goste. Tomšič, še en poizkus, še en dober blok, skok lovi. Zapisali bomo 6. obrambo. Šiško. Šiško, prekršek pred strelom, to bo nov napad za Velenčane. Predovič gre na položaj krožnega napadalca. Na levem krilu je Maričič. Sokolič. Velič je spet vstopil v igro na mesto Pipa. Predovič. Sokolič. Jovičič, lepa akcija, zadel je Predovič. Njegov tretji gol. 16-9, plus 7, najvišje vodstvo Velenčanov. Še ena napaka, Predovič, Šiško je hiter. Šiško, zabil je dobesedno Šiško, 17-9, plus 8, Šiško, trikrat strelec danes. Tomšič pa prekršek Predoviča. Ja, prvi del prvega polčasa so gosti iz Ljubljane še nekako držali korak z Gorenjem, potem pa popustili in najresnejši kandidati za naslov državnih prvakov zdaj vodijo z 8 goli prednosti. Ja, vprašanje, če so tole bili koraki. Pa žoga za Maričiča. Njegov drugi gol. 18-9, plus 9. Ja, zdaj vse bolj prihaja do izraza razlikov kakovosti ekip in seveda tudi posameznikov. Zadnjih 5 minut v prvem polčasu. 18 golov so dobili Ljubljančani, dali samo 9. Lukman. Ja, tudi Lukman očitno dovolj gleda umetnost na drsanje. Zdaj priložno za Tomšiča, prekršek za 7 metrov.
nadaljevanje v Trebnjem, na prvi tekmi polfinala pokala Slovenije. Trima zdaj vodi z 18-16, teče pa 34. minuta. Zadel je Jure Lukman, njegov tretji gol, prvi sedmih metrov, sicer pa 27 poizkusov tega igralca sedmih metrov in 19 golov. Zdaj se nabralo že nekoliko več gledalcev na tribunah rdeče dvorane. Sokolič, vendar brani Mlakar, njegova četrta obramba. Kar prehitro gosti izgubljajo žoge v napadu. Zdaj minuta odmora na zahtevo domačega trenerja Zorana Jovičiča. Jovičič kot trener, perfekcionist, bil je seveda tudi odličen igralec na položaju levega krila, član državne reprezentance, dvakratni olimpijec. Seveda pa zdaj že nekaj časa nabira trenerske izkušnje in če bo uspel na koncu osvojiti državni naslov, bo to seveda njegov največji trenerski uspeh. Velenjčani so letos nastopili v treh tekmovanjih v državnem prvenstvu, v pokalu Slovenije, ki so seveda hitro končali, odigrali samo eno tekmo in jo izgubili, in pa seveda 10 nastopov v Evropski ligi. 6 porazov, pa po dvakrat neodločeno oziroma zmaga. Če bi potegnil črto, potem bi rekel 30 tekem, 17 zmag, 5-krat neodločeno in 8 porazov. Evropsko sezono lahko seveda ocenimo kot uspešno. Najprej so v tistem prvem delu osvojili drugo mesto, se uvrstili v drugi del, kjer so igrali s Kernom in z Aleksejem in osvojili četrto mesto in so poslovili od tega evropskega tekmovanja. Ko sem že pri Evropi, pohvale za novomeško Krko. Zdaj Sokolič, lepa akcija Sokoliča, 19-10. Mojstersko je zavrtinčil tole žogo, Sokolič, njegov peti gol. Trenutno, ali morda celo šesti, da sem pozabil enega zapisati. Vsekakor pa 19-10, 9 golov prednosti za Velenjčane. Pa mislim, da 6 golov je že dal Sokolič. 3 iz igre, 3 iz 7 metrovk. 2 minuti in 20 sekund je do konca prvega polčasa. Vse več težav za Ljubljančane v napadu. Pa kljub vsemu zadetek, zadel je Tomšič, njegov prvi gol, pa takoj Predović. 20-11. Na prvi tekmi v Ljubljani so Velenjčani zmagali za 15 golov, danes kaže, da bo zmaga še višja, Tomšič. Pa Tomšič je bil vztrajen in priboril strel sedmih metrov. Brez izključitve. Zaenkrat Mihajl Močehavič in David Kastelic svoje delo opravljate dobro. Zadel je Lukman, njegov četrti gol, drugi sedmih metrov. 20-12. Jovičič, Sokolič. Velič, Sokolič, Jovičič.
lepa zamisel, vendar slaba izvedba, pa proti napad gostov. Zadel je Pernovšek, njegov prvi gol, 20 proti 13. Luka Pernovšek, njegov 45. gol v letošnjem državnem prvenstvu, zdaj trener Šimon poizkuša z obrambo 5-1. Velič. Še 15 sekund je do konca prvega dela tega obračuna. Velič, zgrešil je Velič. Še je čas za protinapad, vendar Jovičič se je vrnil. Zdaj še je čas tudi za Velenčane. Obramba Mlakarja. Njegova peta obramba, po njegovi zaslugi, končni zid 20 proti 13. Vodstvo Gorenja iz Velenja. Zasluženo vodstvo v prvem delu prvega polčasa še nekako enakovredno, potem pa velika premoč domačih. Če pogledamo še malce številke, 6 obramb skoka, 6 golov Sokoliča, ki je najboljši strelec pri Gorenju in na tekme. Potem pa pri gostih izstopata 2 strelca, in sicer Juri Lukman in Urh Boris Novak. Dosegla sta po 4 zadetke, a Anej Mlakar, gostujoči vratar, pa je zbral 5 obramb. Spoštovani gledalke in gledalci, torej po prvem polčasu 20 proti 13 vodstvo Gorenja.
Spoštovane gledalke in gledalci, spet smo v Velenjski rdeči dvorani, čakamo na drugi polčas predložene tekme 17. kola prve slovenske lige med Gorenjem Velenjem in Ljubljano. Po prvih 30 minutah 7 golov prednosti za domače, izid pa 20 proti 13. Videli smo precej izenačeno igro v prvem delu prvega polčasa, potem pa so gostje popustili, domači dodali malce plina in hitro je naraščala prednost Velenjčanov, ki so jasno favorizirana ekipa v tem obračunu. Kajti to je obračun med Gorenjem, ki je trenutno z dvema tekmama manj in s tremi točkami manj na drugem mestu za Trimom. Gostje iz Ljubljane pa so odigrali 20 tekem in zbrali 6 točk. Drugi polčas so začeli gostje iz Ljubljane, ki jih vodi Roman Šimon. Organizator igre je številko 24, Jaka Kemenicki, ki je tudi začel današnje srečanje v Velenju. V zunanji vrsti pa še Ključanin številko 99 in pa Novak, ki je najboljši strelec pri gostih na položaju desnega zunanjega. To je Novak, Ključanin. Dobra igra Velenjčanov v obrambi, začeli so z obrambo 6-0. V prvem polčasu je Jovičič poskusil tudi z obrambo 5-1. Prav tako pa je tako obrambo postavil nekaj minut tudi Šimon. Še en prekršek za 9 metrov, ko drobi še tisti, ki kraljuje v velenjski obrambi. Pomaga mu Predovič, tu je tudi visoki Velič, pa obramba Taletoviča. V drugem polčasu se očitno v vratih Taletovič na mesto skoka, ki je zelo dobro branil v prvem delu, pa zadetek Haseliča, njegov tretji gol. 21 proti 13, plus 8, najvišja prednost za Velenjčane je bila plus 9. Kamenicki, Novak, Ključanin, krožni napadalec je Nosan, Novak, Kamenicki, Ključanin, Novak, gostje ne pridejo do zaključnega strela, dvignjeni roki sodnikov Močehajiča in Kastelica, zdaj prekršek za 9 metrovko. V drugem delu prvega polčasa veliko težav Ljubljančanov v napadu, dober blok in žoga za Šiška. Hiter proti napad, reprezentant Šiško je zadel 22 proti 13. Plus 9, najvišja izenačena prednost, tretja minuta nadaljevanja, pa še ena obramba Taletoviča. Ja, res Velenjčani imajo dva sijajna vratarja. Maričič, ni bilo dovolj prostora za zaključni strel, Šiško. Predavič, Maričič, Šiško ima težave z obutvijo. Sokolič je prišel v igro, Sokolič, Velič, Šiško je zunanja vrsta pri Velenjčani. Sokolič in Jovič sta bila tista, ki sta nosila najvišje breme. V prvem polčasu lep prodor Šiška, skako lahkoto pride Šiško, vendar to je treba znati, moraš biti hiter, eksploziven, da prekršek nad Novakom. Prvič na današnji tekmi 10 golov prednosti za Velenjčane. Ne vas spomnim še enkrat, v Ljubljani so Velenjčani zmagali za 15. Nosan. Kamenicki pa Ključanin. Zdaj je veliko prostora na levem krilu. Maričič je zadel njegov tretji gol na današnji tekmi.
24 proti 14, 50 golov prednosti za Velenčane. Kamenicki, Gombač na levem krilu, praktično brez žoge, krilni igralci pri Ljubljani. Kamenicki, zdaj končno žoga na položaj desnega krila. Zadev je Pernovšek, njegov drugi gol. Spet je sam Maričič. Maričič, zadev je Maričič. 25 proti 15. Peta minuta v nadaljevanju. Morda še skok na prvo polfinalno tekmo slovenskega pokala. 10 minut pred koncem, 27-27. Na srečanju Trimo Trebnje proti Kopru. Ja, tole bo očitno v končniči v Trebnjem še zelo vroče. Precej sklonjen, ključanin v napadu. Prekršek nad njim za 9 metrovko. Ključanin, Novak. Nosan. Ključanin. Kamenicki, Nosan, Nosan. Pa obramba Taletoviča, borbena igra Maričiča, Predović, Velić. Velić, Velić pod prekrškom, sicer zadetek, ki ga sodnika nista priznala, ostaja pri 25 proti 15. Zdaj Velenčani napadajo za najvišje vodstvo na tekmi, za plus 11. Sokolič, Šiško, Velić, Sokolič, Maričič, Haselič, Šiško. Žoga je tam v nogo zadela Pernovška, Velić, Šiško, Sokolič, Haselič. Obramba Mlakarja, pa zapravljena žoga. 6 obramb je zbral Mlakar. V 51. minuti prve polfinalne tekme za slovenski pokal v Trebnjem. Mirita se Koper in Trimo. Šiško. Velić. Pa še ena obramba Mlakarja. 7. Druga v drugem polčasu. Kamenicki. Pa žoga tam na položaj krožnega napadalca, kjer je bil Nosan. Novak in Pernovšek, Kamenicki, Ključanin, Novak, Ključanin, pa prekršek je napravil Teo Jezernik, ki je tudi izključen. Druga izključitev pri domačih na današnji tekmi. 7 metrov pa bo poizkusil Kamenicki. Kamenicki in Taletović. Zgrešil je Kamenicki, ostaja pri 25 proti 15. Mimo vrat je vrgel Jaka Kamenicki. Vrata domačih so prazna. Teo Jezernik, ki danes igra 6. tekmo v državnem prvenstvu. Zdaj Pip na položaju desnega krila, Velić na zananji igralni poziciji. Sokolič, Velić, Šiško, Sokolič, sam je spet Maričič. Pa prestop oziroma obramba Mlakarja, obramba številka 8.
Ja, Mlakar pridno zbira obrambe. Prekršek je napravil Sokolič, to bo 7 metrovka za goste iz Ljubljane. Še 50 sekund kazni za izključenega Jezernika. Prnovšek pa bo tokrat poizkusil 7 metrov. Zanesljivo Prnovšek, 25 proti 16. Prnovšek je pri 3 zadetkih. Še 25 sekund kazni za izključenega Velenčana Jezernika. Pip, Sokolič, Šiško. Drobež. Velič, Velič in Sokolič, pa Šiško. Vsak trenutek bodo Velenčani z vsemi igravci poskus podaje proti Maričiču. 10. minuta v drugem polčasu. 25-16. Šiško, Velič, Velič je zgrešil. Novak, pa Kamenicki. Prekršek Drobeža. Za glavo in pol je višji Drobež od Kamenickega. V Trebnem pa, kot kaže, prava drama. 29-29 v 54 minuti na prvi tekmi polfinala slovenskega pokala med Koprom in Trimom. Novak. Poizkusil je Ključan in prekršek za 9 metrovko. Ne gre mimo dobro postavljene obrambe, pa lepa žoga v protinapad. Zgrešil je Drobež. Ostaja pri 25 proti 16. Ja, Drobežu se pozna, da ne igra prav veliko v napadu. Je pa seveda steber obrambe. Novak, Prnovšek. Kamenicki. Če bi pogledali se moj zid v drugem polčasu, 5 proti 3. In zdaj še ena obramba za Taletovič, obramba številka 3. Velenjska vratarja skupaj 9 obramb, na drugi strani pa Mlakar 8-krat uspešen. Ja, zdaj bo seveda Jovičič ponudil priložnost tistim, ki igrajo manj. Številko 58 je Hriberšek. Vstopil pa je tudi številko 23 Malik Tatar. Tatar. Hriberšek. Tatar. Hriberšek nad njim. Hriberšek seveda še nekaj nastopov v prvoligaški konkurenci, danes 15 nastop, njegov prvi poizkus in zadetek, prvi zadetek tega 18-letnega igralca, zdaj pa lep gol Ključanina. Ključanin je zadel drugič. 26 proti 17 je izid v 14 minuti drugega polčasa. Hriberšek. Lepo, lepo je zdaj zadel Jezernik, njegov prvi današnji gol. 27 proti 17. Spet izenačen je najvišje prednosti Velenčanov na današnji tekmi. Ja, želica mi ne da mira, moram pogledati, kako je v Trebnjem. 31-31 na srečanju Koper Trimo.
prvi polfinale slovenskega pokala. Prava drama v Trebnem. Lep zadetek Ključanina, njegov tretji gol. 27 proti 18. Pa prekršek nad Pipo. Ja, tole bo v tej končnici, v zadnjih 4 minutah v Trebnem zelo, zelo vroče. Seveda, če bi zmagal Koper, bi to bilo veliko presenečenje. Kajti Trimo je kandidat tudi za končno zmago v slovenskem pokalu. Vendar počakajmo do konca. Lepo se je dvignil zdaj Tatar, njegov prvi gol. 28-18. Tam prekršek Velenčanov, sodnika sta pustila prednost, zdaj pa le dosodila prekršek. Tam je Hribršek športno priznal, da je napravil prekršek. Jaka Lukman je na položaju organizatora igre, Ključani na levi strani in Novak na desni. Nosa. Ključanje. Še en poizkus, vendar tokrat četrta obramba Taletoviča. Tale gol seveda ne velja. Nov napad za goste iz Ljubljane. Smo že v zadnji četrtini obračuna v Velenju. 10 golov prednosti za Velenčane. Jovičič se je odločil, da bo ponudil priložnosti katerim, ki manj igrajo. Zdaj lepo Novak. Ja, njegov prvi gol v drugem polčasu, sicer pa peti. 28-19. Še naprej gol za gol v Trebnjem. 57. minuta, 31 proti 31. Pip. Hribršek. Hribršek. Tam se odkriva Predović, prekršek nad Tatarjem. Vršek, Tatar, Maričić je sam. Zadel je Maričić, njegov drugi gol v drugem polčasu, skupaj četrti. Izid je 29 proti 19, nekako pri plus 10 se giba izid. Zdaj je minuta odmora na zahtevo gostujočega trenerja Romana Šimona. Vse je jasno v Velenju, dve novi točki za Gorenje, vprašanje samo končnega izida. Velenčani bodo imeli po 20 nastopih 35 točk, za točko bodo zaostajali, vendar imajo tudi tekmo manj in sicer tekmo z Dobovo. Medtem ko bodo Ljubljančani po 21 nastopih ostali pri 6 točkah, koliko ima tudi zadnja Dobova, torej Ljubljana na predzadnjem mestu. Na 12. mestu Škofljica, na 11. mestu pa presenetljivo saj zame Loka, ki ima enako število točk kot Sviš, pa tudi Slovan. To so ekipe, ki se borijo za obstanek. Mislim, da ne pretiravam, če rečem, da sta Ljubljana in Dobova že odpisani. Seveda zanimivo bo za preostali dve mesti, za 11. in 12. kakor tudi seveda za naslov. Zaenkrat kaže najbolje Velenčanom, ki če bo šlo vse po napovedih, če bodo premagali Dobovo, bodo imeli celo točko več od Trebancev. Oziroma, moram popraviti, bodo imeli 36 točk, da so boljši. Takole zadetek za domače, zadev je Maričić,
30 proti 19. Zdaj najvišje vodstvo Velenčanov plus 11. Trebanci so remizirali v Ormožu in to je tista pomembna točka, ki bo morda na koncu celo manjkala, ali drugače povedano, to je tista točka, ki bo pomenila vodstvo Velenčanov na prvenstveni lestvici. Tatar Hriberšek. Hriberšek ne preveč visok, vendar izredno učinkovit, hiter, eksplozivni igralec je Hriberšek. 31 proti 20 plus 11. 19. minuta v drugem polčasu. Zadnja minuta v Trebnjem. 33 proti 33. Napad Lukmana. Ključanin iz težkega položaja. Zadetek Ključena in izključitev Hriberška. Tretja izključitev pri domačih. 31 proti 21. Gorenje je zmagalo v Velenju proti Ljubljani s 15 goli razlike. Tu v Velenju zdaj domači vodijo za 10. Vendar najbolj pomembno je, da so Velenčani osvojili dve novi točki. Zdaj pa jih seveda čaka zanimiv zaključek letošnjega državnega prvenstva. Doma še srečanje s Slovenj Gradcem, Loko in Ormožem v zadnjem kolu. Gostovanje pa v Novem mestu s Krko 20. tega meseca in pa v 25. kolu v Ljubljani proti Slovanju 18. maja. Sokolič. Ni šlo s podaje proti Predoviču. Zdaj je prvič v igri tudi igrale številko 53, ki so ga naknadno upisali. Ne, mislim, da je to Makević, ki ima sicer številko 23. Očitno strgana majica in zato drugo številko. Brez napisa, brez reklam na majici. Ja, najbrž gre za rezervno majico pri Ljubljančanih. Tatar Sokolič ni šlo proti Predoviču, Mlakarlovi. Makević. Prekršek. Še 13 sekund kazni za Velenčane. Novak. Žoga za žoga za goste. 34-33 vodstvo trima v zadnji minuti v Trebnjem na prvem polfinalu slovenskega pokala. Dvignjeni roki sodnikov. Treba bo zaključiti Novak. Poskusil je Jaka Lukman. Spet dober blok Drobeža. Še slabih 9 minut je do konca srečanja v Velenju. Ja, bo treba spet zaključiti. Lahko delo za Taletoviča, njegova peta obramba. In znova napad za izenačenje višjega vodstva Gorenja na današnji tekmi za plus 11. Hriberšek. Velič. Ja, tole je zdaj zunanja vrsta Gorenja. Velič, Hriberšek, Tatar, Maričič.
Tatar blok tam poizkuša, Tatar izvrat Taletović, vrnil se je tudi Hriberšek. Še 8 minut na tanko do konca srečanja. No, zdaj Jovičić ponuja priložnost tretjemu vratarju, najmlajšemu Aljažu Verbotnu. Tam je bil Jezernik za trenutek, Velič, Hriberšek. In kaj to so je ta sodnika, kot kaže prestop. Ja, bil je očitno Maričić izven igrišča. Makivič, Novak, zadel je Pernovšek, njegov četrti gol. Maričić, Hriberšek, Velič. Predelič. Tatar, Hriberšek, Velič. Maničić. Ja, ni bilo prav veliko kota, zadel je Maničić, njegov peti gol. Oziroma celo šesti gol in izid je 31-22. Očitno gol Maričića ne velja. Hriberšek. Ja, zdaj lahko mirno rečem druga postava Gorenja. Seveda, ne gre tako gladko kot s tistimi prvokategorniki. Velič. Lepo se je dvignil Velič. Velič, njegov prvi gol, pa prva obramba tudi za Verbotna. 5 minut in 25 sekund je do konca srečanja. Tale ura, ki je na vaših zaslonih, ni popolnoma usklajena s semaforjem. Da to je danes najmanj pomembno. Veliko bolj pomemben je čas na prvem polfinalu slovenskega pokala. Dolgo, dolgo časa ni konca. 34-33 vodstvo trima. Ja, in tak je tudi končni izid. Tak je tudi končni izid, torej trimo po razvrljivi končnici v velikem finalu, Koper v boju za tretje mesto. Ob 20. uri pa še druga tekma, boj za drugega finalista, zdaj kar dve vratnici in kdo bo najvišji. Najvišje sicer skočil Makivič, vendar žoga za Velenčane. Drugi polfinalni par v pokalu je Krka Slovenj Gradec. Tekma se bo začela ob 20. uri. Predelič. Tatar, Hriberšek, Velič. Tatar. Hriberšek. Napada Vrbinc. Vrbinc na današnji tekmi ni igral prav veliko. Tatar, Velič. Velič. Lepo Velič, pa prekršek. Prekršek samo za 9 metrov. Hriberšek. Predović ni šlo. Hitro podajo, napada Lukman. In zadev je Pernovšek. 33-24. Plus 9.
3 minute in 10 sekund je do konca srečanja. Vse je jasno, razen končnega izida. Velič, Hriberšek, Tatar. Velič, obramba Mlakarja, deveta obramba Mlakarja. Ja, zagotovo prvi mož Ljubljane na današnji tekmi. Ja, tam je poizkusil Vrbinc. Lukman, Vrbinc, krožni napadalec je Vit Lukman. Makijevič, lepo, lepo je zadev zdaj Makijevič. Makijevič pri dveh zadetkih. Lepo, lepo, Tatar. Njegov drugi gol. Ja, Tatar je človek, ki je nekako na meji tiste prve postave. V letošnjem prvenstvu zelo dobre partije, vse bolj mu zaupa Jovičić, ki seveda potrebuje čim več borcev. Zdaj zadetek gostov, 34-26. Ljubljančani so zdaj, ko igra nekako druga postava Gorenja, malce znižali visoko vodstvo domačih. Predovič, Velič, Tatar, Hriberšek. Tatar, Tatar, spet lepo Tatar. Njegov tretji gol, vse gole dosegel seveda v drugem polčasu. Napad Ljubljančanov. Tam je, mislim, da Velič potisnil Jureta Lukmana in sodnika sta dosodila najstrožjo kazen. Zadnja minuta, ura teče. Še 40 sekund je do konca tekme. 7 metrov Jure Lukman. Lukman in Verboten. Zadetek Lukmana 34-27 plus 7 za Velenčane. 5 golov je dal Jure Lukman, zadnje sekunde, zadnjih 10 sekund. Trobež, Tatar, Tatar, prečka, pa priložnost za goste, ki je splavala po vodi, konec srečanja, končni zid pa 35-27. Plus 8 za Velenčane. Dve novi točki, dve točki, ki smo jih realno pričakovali. Zdaj imajo igralci Gorenja 35 točk, Ljubljančani ostajajo pri šestih zadetkih pa so tudi Maričić in Sokolič pri Velenčanih, a tu pri gostih pa kar 3 igralci s po 5 goli, Novak, Jure Lukman in Prnovšek. Spoštovane gledalke in gledalci, toliko za nocoj iz velenjske rdeče dvorane, zanesljiva zmaga Gorenja, ki je na dobri poti k osvojitvi državnega naslova, vendar čaka jih še 5 oziroma 6 tekem, tudi za ostala tekma z Dobovo v naslednjem kolu, torej v 22. pa Velenčani gostijo sosede igralce iz Slovenj Gradca. Toliko iz Velenja, hvala za pozornost in imejte se lepo. Nasvidenje.